Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni, dobrodošli v današnji kroniki tedna. V četrtek so na redni seji zasedali bohinjski svetnice in svetniki. V sredo je bila delavnica za otroke iz osnovne šole Kranjska Gora, v petek pa odprtje razstave članov kulturno-umetniškega društva Gozd Martuljek v Planinskem muzeju. V četrtek je bila na sporedu 8. redna seja občinskega sveta v občine Bohinj. Svetnice in svetniki so razpravljali kar 7 ur. Na dnevnem redu je bilo 13 točk. 9. točko, soglasje k novemu imenu muzeja Tomaža Goca, so umaknili z dnevnega reda, informacije o aktivnostih v zvezi z bohinjskimi hoteli pa združili z 8. informacijo o osnutku sklepa o določitvi obsega obstoječih smučišč in obstoječega kampa v Bohinju. Obisk ste imeli v prvi točki iz blejske občine, so vas pravzaprav seznanili z potekom gradnje severne obvoznice in potem nadaljevanjem projekta Južne obvoznice. Seveda je bilo pričakovano, da ste bohinjci to podprli. Ja, seveda se konc koncev ne gre samo za blejsko obvoznico, gre tudi za bohinjsko. Konec koncev je to, kar se tiče razvoja kraja kot takega, silo pomembno. Brez dobrih infrastrukturnih upadnic v samo območje Bohinja smo tako kot blejci, rekel, zelo udarjeni, sploh v času poletne turistične sezone, kjer vemo, kakšne kolone nastajajo na tem območju. Jaz sem vesel, da je občina Bled prišla tako daleč. Konc koncev je to od vseh preteklosti v preteklih letih in govorjenje o tem dejansko nekaj konkretnega. To so danes tudi pokazali. Jaz sem vesel, da so pridobili toliko dovoljenja, da so začeli že samo igradno. Skratka, tukaj dejansko kapo dol blejcem za to njihovo delo. Konc koncev tukaj mi to podpiramo. Bohinjci smo, še enkrat podarjam, glih tako prizadeti pri tem kot pa blejci. Treba je vedeti, da je tukaj vprašanje razvoja bistven, še enkrat, ker pač brez dobrih infrastrukturnih povezav si tudi razvoja ne moreš zamisliti. No, že pri sprejemanju dnevnega reda se je malo začela debata o nakupu ladice, mogoče nekaj informacij v zvezi s tem. Ja, ta ladica, bom rekel, se nas kar drži skozi vsako sejo. Ne. Treba je bilo rešiti problem, mi smo ga, moram reči, dobro rešili. Dejstvo je, da smo šli v nakup te ladice, dejstvo je, da je bilo bistveno cenejše, kot je bilo pa sama cenitu. In da mislim, da je prav, da po Bohinjskem jezeru vozita dve ladici, obe sta v lasti občine Bohinj. S tem smo presekali gordijski vozel tega, kar se je dogajalo letos poleti, ker mislim, da se je res je to vplivalo, bom rekel, tudi na samo podobo kraja. In sem vesel pravzaprav, da smo z dosedanjim lastnikom najdel skupen dogovor in da bo naslednje leto stvar tekla tako, kot bi morala. Mogoče še kakšno besedo kobli. Zelo ste si prizadevali, da bi že to zimo se dalo smučati na kozem hrbtu, ampak to ne bo mogoče. Res je, problem koble je seveda v tem, da obstoječa kobla je še zmeraj v lasti koble ŽTG. Mi smo pred sezono imenovali delovno skupino. Na tistem sestanku z turističnim gospodarstvom je gospod Bogataj, ki je eden izmed lastnikov koble ŽTG, celo rekel, da da brezplačno vlečnico kozi hrbet v najem. No, potem so se zadeve začele zapletati, naenkrat ni bilo več možnosti najetja tega, pravzaprav so odstopili od tega. In dejansko nam ni ostalo drugega, kot da začnemo danes razmišljati o temu, da bomo lahko naslednjo sezono pa vseeno imeli novo vlečnico na kozem hrbtu, ki bo še enkrat daljša, kot je obstoječa, ki pa je, lahko rečem, že tudi del začetka izgradnje novega smučišča 2864, za katerega verjamem, da se bo najdlo, bom rekel, skupen jezik z lastniki, z načkofijo in da bomo v končni fazi res dobili bohinjci prepotrebno žičničo infrastrukturo, ki bo dobra ne samo za Bohinj, če se vrnem na obvoznico, tudi za Bled, tudi blejci nas tukaj podpirajo in Zgorna Gorenjska, konc konca je to regijski projekt in do naslednje sezone pa dejansko želimo spostaviti saj to vlečnico Kozji hrbet, ker Bohinjska Bistrica v zimski sezoni dejansko nima tega, kar je imela nekoč, to pa je smučišče. Že kar nekaj časa nazaj je bila tema občinskega sveta tudi bohinjski hoteli, zdaj ponovno z informacijo na seji, kaj se zdaj dogaja, kam se to premika, napreduje. Ja, normalno, da je treba pač vedeti, da take teme so stalnica in da če hočeš kaj
narediti z tega, potem se moraš vsak mesec pač pojavljati, svetniki pač so dali zavezo, sklepi, ki so jih dali. V tem obdobju je pač prišlo nekaj pisem o nameri gospoda Pačnika, potem lahko rečem, da so te pisma v nameri bistveno samo zato, da se pač izpolni sklepe občinskega sveta. Jaz sem mal skeptik, še zmeram, ampak dejstvo je, da se stvari le premikajo in da če bomo hotel res dejansko rešiti te probleme hotelov, bom po moji ceni še kar nekajkrat na sejah občinskega sveta razpravljali o tem. Točka tudi povezana z ureditvijo, komunalno ureditvijo, ob tem lahko povemo, da je tale bohinjska čistilna naprava opravila še z enim testom in da je še bliže temu, da zaključi s tem poskusnim obratovanjem in polno začne. Je bil tehnični pregled same naprave. Naprava normalno, bom rekel, dobro obratuje, rezultati so odlični. Mislim, da gre res za eno veliko pridobitev kljub temu, da pač je naprava nova in je treba nekaj časa za to, da se pravzaprav vsi tisti, ki delajo znotraj, naučijo vseh operacij, ki jih pač te faze čiščenja imajo. Lahko rečem, da sem prepričan, da bo koncem leta ta naprava že obratovala redno, tako kot je potrebno in ne več poskusno. Občina je zelo blizu plovnemu režimu, odloko o plovnem režimu. Prva obravnava je za vami. Ja, seveda, s tem plovnim režimom želimo pravzaprav urediti razmere na Bohinjskem jezeru in Save Bohinjki. Dejstvo je, da je precej anarhije na teh dveh vodotokih. Vesel sem, da so bile v razpravi podane dobre pripombe, ki se bojo po mojej oceni večinoma vse upoštevale pri pripravi za drugo branje, s tem, da pa moramo vedeti, da bomo skušali do naslednjega leta, do naslednje poletne sezone že urediti priveze na pomolih, imamo že pravzaprav narejene tudi pomole in da bomo začeli izvajati ta odlok. Mogoče v začetku ne bo zaživel tako, kot bi moral, neko prehodno obdobje, ampak potem bo pa siguran, da bo nastal red in da bojo pač uporabljali pod določenimi pogoji, ki so zavedeni v odloku, lahko v Bohinjsko jezero vsa plovila. V sredo je bila v Liznikovi hiši v sklopu razstave Kozovci v Zgornjesavski dolini delavnica z naslovom Hlapec in kozolec. Delavnice so se udeležili učenke in učenci četrtih razredov osnovne šole Kranjska Gora, ki so delavnico izkoristili za tehnični dan. Danes smo se na povabilo Liznikove domačije odzvali učenci osnovne šole Josipa Vandota, četrtošolci. Povabili so nas na sodelovanje na tehničnem dnevu, kjer smo spoznavali stare kozovce. Izdelali pa bomo tudi hlapca, torej pripomoček, stol, ki je pomagal, ko so dajali seno v kozovce. Ta razstava in ta dan je za nas zelo zanimiv, saj otroke pravzaprav seznanja z bogato kulturno dediščino v naši dolini. Na ta način pa nam otroci z spoznavanjem in vedenjem o tej čudoviti dragocenosti tudi nekako ohranjajo kulturno dediščino, da ne bi izumrla. Rada pa bi se zahvalila tudi Domnu Zupančiču, arhitektu, ki nam je pravzaprav omogočil ta dan in prijazno pomagal pri spoznavanju kulturne dediščine v naši dolini. V petek je bilo v Planinskem muzeju Mojstrani otvoritev fotografske razstave z naslovom Narava. Na njej so se predstavili člani kulturno-umetniškega društva Gost Martuljek, Milan Polak, Alojz Hlebanja, Jože Pintar, Simona Jeglič, Marko Butinar in Marko Tarman. Danes smo se zbrali tukaj v Planinskem muzeju v Mojstrani, zato da bi predstavili avtorje kulturno-umetniškega društva Gost Martuljek, ki imajo fotografije z naslovom Narava. Naše društvo je še zelo mlado, ker smo se ustanovili šele lansko leto. Imamo pa že tukaj le nekaj otrok, ki bodo danes nastopili v kulturnem programu. Danica Butinar pa jih bo spremljala na citrah. Thank you.
Razstava bo na ogled do 15. novembra. Zdaj pa smo, spoštovane gledalke in gledalci, v zadnjem delu naše oddaje, ko bomo pregledali koledar dogodkov v prihajajočem tednu. V soboto bo v dvorani Vitranc tradicionalna prireditev Oktober Trifest ali festival treh dežel. Prav tako v soboto bo ob 21. v igralnem salonu Larix finalni izbor Miss Casino Larix. V petek bo pestro tudi v Mojstrani. Najprej bo ob 17. v prostorih Društva mladih likovna delavnica Osnove slikanja, drugi del. Uro kasneje pa v Slovenskem planinskem muzeju še večer s Francijem Teražem, gorski maraton treh dolin. Poglejmo še v Kranjsko goro. RTC Žičnice Kranjska gora v tem času obratujejo od petka do nedelje, od 9. do 16. ure. V času krompirjevih počitnic pa bodo obratovali vsak dan, od 23. oktobra do vključno 31. oktobra, od 9. do 16. ure. V času odprtja blagajne Vitrancena je na blagajni možen tudi nakup smučarskih vozovnic v predprodaji za zimsko sezono 2015-2016. Tako, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, pa smo prišli do konca današnje kronike tedna. Lep in miren teden vam želimo in nasvidenje prihodnič.